Živijo, zadnje priprave pred mi gremo pa na morje, number 2. Prva runda je bila tik po poroki, no zdaj pa še enkrat za 6 dni. In žena si je spomnila, da bi rada ponija imela s sabo. Tako da sem ga nekako to montiral, ne. Upam, da ne dobim spet kazni. Ker lani sem že plačal, ker pač bi mogla biti tukaj še ena tablica, kjer verjetno res divjam, ne, takole na basa, ne, tako da, ja. Jutri zjutraj kmalu vstanemo in gremo. Hopala, še enkrat. Še No, kakšno, ima je lepa, a ne? Kam gremo jutri? Na morje. Ja? Evo smo že tukaj, ne moramo še v apartma, da gremo kar direkt na plažo nazaj. No, en kratek tur po našem apartmaju. Tukaj je Lija glih kar spal. To je tako temno. Spalnica. Prav, postla. Kuharica mesi. Večerni kavč. In pa. Taran. Terasica. Pa ležalnik za gospoda. A je udobno, Ilija? Ne. Krbo. Kavica. A prideš pogledat flaši? Kje so ti piškoti? Pri potokar. In kje so jih imela? Na poroki. Ko je? In včeri na Elija, ko je bolj. In vsi so šli. In včer smo se jih, ko bi rekel temu, spretno prihranili za na morje. Ga lahko dohajaš. Tole je naš plac. Popoldanski. Gužva je katastrofa. Pa nam junija ni bilo takole. Bistveno, bistveno manj. Oči! No, mi da imamo okusno večerjo, ki nam jo servira sine. Evo! Kaj si že vnesel? Ne bom... Malko ta. Kaj? Ne malko. No, dej naročilo. Zdaj pa prinesti, zdaj pa prinesti morsko kumaro. Ja!
Daj gremo drugo leto na dopust. Junija, definitivno. Tole je preveč, rej. Daj mi pa krapa. Krapa je kakšno še skrv. Klesta vidva. Jaz sem pršel tamle ven in jo nisem videl. Sem plaval. Ampak samo jutri sem kilometer, zdaj leba 500 in me drugat zebe. Mehkužec ena, mehkužec dva, pa mesi. Jaz ne vem, ampak nas moški res so zebe, ne. Ja, mene greje puhec. No, pa še od mesi imam v kopalni plašč. In gospod gre kot vsak dan še malo skakat na trampolina s sončnim zahodom. Gre skakat, Elija? Ne, še ne. Počakat moraš, ja, kaj je gužva, a ne? Elija? Kuku? Gde je Narito? Tečo! No, poznavalec čovnov. Elija, daj razloži malo čovne. Kjer je ribiški? Ta. Kaj pa gumenjak? Gumenjak tu. Ga pa ni, ne, kle? Takole, pa se naš prvi dan na morju končuje. A se jih ni prav več veliko stal, ker bo šlo 1, 2, 3 mim. Nač, pa kar jutr že posnamemo, kako je pa v bistvu cel dan, ko smo tukaj. Ne tist dan, transportni dan. Tako da, evo, jaz bom šel tečt, dele. Proti centru, pa pol mogoče Hello Hrib, moram malo pobrskati, kje je kakšna dobra trasa, pa na kolo seveda, pol, tako da ja, to je to, večerja, spad, se vidimo. Še skoraj zahod, verjetno se ne vidi, tamle je most na Krk, pač tole je otok Krk vse, zadaj, tale uspetina, je pa Učka. 1400 nad morjem. No, na oni strani, evo ga, tamle, je pa Velebit. In najvišji vrh tukaj je, mislim, da Zavižan, na katerem sem že bil 2 leti nazaj. Ampak žal je malo predaleč, da bi se zdaj kaj zapeljal. Mi je malo preveč časa vzeli zjutraj.